Danes v novicah med drugim največ novih okužb v jugovzhodni Sloveniji. Kakšne so razmere v brežiški bolnišnici? Obilica dela za pismonoše. Dobro večer. Torkove novice sicer začenjamo z ničkaj dobro novico. Glede na število novih včeraj potrjenih okužb, po občinah namreč najbolj izstopa ravno jugovzhodni del države. V Krškem je bilo kar 79 novo okuženih, v Novem mestu 40, v Brežicah so jih potrdili 33, Sevnici 25, Trebnjem 21 in Črnomlju 19. Vsekakor takšni podatki vplivajo na dejstvo, da se število covidnih bolnikov v bolnišnicah ne zmanjšuje. Epidemiološke razmere se ne izboljšujejo dovolj hitro. Posledično se nadaljuje izjemno kritična obremenjenost slovenskega zdravstvenega sistema. Ljudje ne spoštujejo, niso ljudje, vseeno jim je, sploh na mladina se shaja se. Tudi stari se ne držijo, različno je, ne? Ni, noben več ni potrpežljiv. Mislim, da se ne držijo reda, samo to. Eni ja, eni ne. Dajte, jaz se zbolil za to. Za covidom? Ja. Kako je bilo? Hudo. Ne mi je dalo dihati, ne? Ja ne vem, ni to zaščite. Težko je reči, da smo manj disciplinirani od prebivalcev držav, ki nekako bolje obvladujejo epidemijo, meni direktorica novomeške bolnišnice. Je pa res, da mi sicer govorimo o lockdownu, v resnici pa, če pogledamo, 80% ljudi dela. Jaz mislim, da bi bilo potrebno prevetriti vse te ukrepe. V bolnišnici imajo danes 95 covidnih bolnikov, od tega 12 na intenzivnem oddelku in 10 na respiratorju. Epidemija torej še ne pojenja, redno pa s hitrimi testi testirajo tako zaposlene kot sprejete paciente. Tedensko nekje okrog 20-25% zaposlenih testiramo, skratka tam nekje med 250 in 270 zaposlenih. Od tega zadnji teden je bilo 25 pozitivnih. Večina, dodaja, je bila brez znakov okužbe. Prav tako nekateri bolniki, ki so prišli k njim zaradi nujnih posegov. Zaposlenimi tako ves čas kolobarijo in s tem obvladujejo razmere. Je pa res, da je napetost in utrujenost med zaposlenimi, tako psihična kot fizična, če dalje večja. Epidemija traja, ne popušča. Se pa izboljšanja stanja veselijo v domu starejših občanov, kjer so z več kot 200 okuženih stanovalcev do danes prišli na približno 50 v rdeči coni. Odsotnih sodelavcev je še 12, tako da prostovoljcev nimajo več, saj zmorejo sami, pravi Milena Dular. Skušajo pa, kolikor se da, razveseliti stanovalce. Obiskal nas je že prvi decembrski mož, Miklavž. V kuhinji so za vsakega stanovalca in za uporabnike pomoči na domu spekli parkelčka. Dobili so tudi pomarančo in roladico, tako da to je bilo prvo darilo. Potem smo razdelili stanovalcem tudi darila, ki so jih prinesli iz društva Hospic. Prav tako so se razveselili pozornosti vrtca Ciciban, škatle čestitk za vsakega stanovalca. Sicer pa je dom odprt tudi za obiske tako zdravih oskrbovancev, kot po potrebi tudi tistih v rdeči coni, seveda pod strogimi zaščitnimi ukrepi. Ker število okuženih s koronavirusom ne pada dovolj hitro, se to očitno odraža tudi v brežiški bolnišnici, v kateri imajo na COVID oddelku 46 pacientov, od tega 2 na intenzivni terapiji. Zgornja meja za sprejem COVID bolnikov je sicer 45, kar pomeni, da je na zdravljenju eden več, kot je za ta namen predvidenih postelj v bolnišnici. Število pacijentov po besedah direktorice bolnišnice Anice Hribar dnevno niha, a primerjava s prejšnjim tednom je zgovorna. Prejšnji torek se je v bolnišnici zdravilo 30 bolnikov, na današnji dan jih imajo 46, pri čemer pacijenti niso zgolj iz posavskega okolja. V tem zadnjem tednu smo sprejeli kar nekaj pacijentov iz UKC Maribor, kjer je število postelj že bistveno preseženo.
pa tudi bolnišnici Slovengradec smo pomagali z prevzemom določenega števila pacijentov. Z današnjim dnem so prenehali sprejemati bolnike iz drugih okolij, mesto bodo dobili le še pacijenti iz posavskega območja, dodaja. Zaradi okužbe ali izolacije je odsotnih 7 zaposlenih, kar še omogočam kolikor toliko nemoteno delo. Problem je, ker tudi naši zaposleni zbolevajo za drugimi boleznimi, zaradi katerih so odsotni, ali zaradi varstva otrok. Zaradi epidemije so na področju internistike zelo omejili število specialističnih ambulant. Angažirali smo še 2 zunanja izvajalca, tako da vsaj tiste najnujnejše specialistične ambulante delujejo, seveda pa v zelo okrnjenem obsegu. Na drugih področjih specialistične dejavnosti pa delo poteka po ustaljenem programu. Kaj pa za bolnišnico pomeni obvezno testiranje zaposlenih? Pri nas smo delo razdelili po oddelkih, tako da je v vsakem oddelku ena medicinska sestra zadolžena za odzem brisov. Ta pa se predhodno dogovori z laboratorijem, tako da se nekoliko razporedijo in da ni laboratorij tudi na en dan zaseden pretirano. Direktorica še dodaja, da je povprečna starost covidnih bolnikov v njihovi bolnišnici 77 let in upa, da bodo lahko kakega od njih čim prej odpustili in na ta način zagotovili prostor tistim, ki bodo pomoč še potrebovali. Tudi naslednja novica se posredno navezuje na trenutne COVID razmere. Ker je večina trgovin ta čas še vedno zaprta, cveti spletna prodaja. Pri Pošti Slovenije se je v zadnjih tednih število paketov v dostavi v primerjavi z minulim letom podvojilo. Kako poteka običajni decembrski delovni dan, smo Davi preverili na pošti na Novomeški Cikavi. Pismonoši Gregorju Juvančiču se ob 6:30 pridružimo v skladišču, ki kar poka po šivih zaradi obilice pošiljk. Z dodobra založenim dostavnim vozilom se na to odpravi na delo. Med drugim odda paket o stanovanjskem bloku v Bršljinu. Hvala sem čevle za sina 2-3 dni nazaj, v petek v stvari. Zato, ker se trgovina zaprta, moraš pač... Prek spleta. Prek spleta, ja. Se veliko tega poslužujete zdaj? Ja, zdaj več, kot kar prej, ja. Vsak december je pester, pravi Juvančič, že 18. leto poštar, a letos je, razen poletja, tako že od marca. Ta december je pa nenormalno. Človek se iz dneva v dan komaj izpočije, da to naredi do konca, ne? Ker nas dobesedno nas zasipajo. Ne? Bolj zgodaj hodimo, da poštimamo vse, pa malcamo bolj malo. Uspoče v kombiju poješ kakšen sendvič, drugo pa ni variante. Čeprav začne okoli 5:30, se delovnik pogosto zavleče. Zdaj decembra težko, da pademo pod 100 strank. No. Ampak to so stranke, ne količina paketov. Paketov je varirati 150, 170, odvisno. No. Govorimo seveda o dnevu, zato Juvančič poziva naslovnike k potrpežljivosti, če bodo morali na svoj paket počakati kakšen dan dlje. Mi, ker pride tist dan na pošto, mi razvozimo. Ne? Oni ne razume, da tudi v Ljubljan zastaja, da pošiljatelji ne pošiljajo. Ne? In pač, ljudje morajo razumeti, da smo tudi mi sami ljudje, da ne moramo čez sebe iti. Ne? Na mestu je torej vprašanje, ali jih bo delodajalec za svoj trud dodatno nagradil. Ne nazadnje so zaradi stikov s strankami, čeprav je teh manj kot nekoč, med epidemijo dodatno ogroženi. Zdaj v mesecu decembru bo ena minimalna nagrada, nekaj 100 evrov, pa seveda plačano je vse nadure, ki so upravljene. V zadnjem mesecu leta Pošta Slovenije pričakuje bistveno povečan promet. Letos tako beležijo 40-odstotno rast paketov, v zadnjih 2 mesecih pa kar 2-kratno povečanje. A se izpadu prihodkov v končni bilanci ne bodo mogli izogniti. Ta trenutek pravzaprav povečan paketni promet na nek način izničuje upad pisemskega dela. Težko je napovedati, kakšen bo poslovni rezultat na koncu. Gotovo ne bo tak, kot smo si ga zadali. V pošti so se kadrovsko temeljito reorganizirali, podarja Sršen. Sicer obsega dela ne bi zmogli, soočajo se tudi z več okužbami.
Zaposlili so še 38 ljudi za dostavo z Dolenjske, iz Bele krajine in Posavja, prav tako sodelujejo študenti in pogodbenimi izvajalci. A brez zavzetosti zaposlenih ne bi šlo, poudarja Sršen. Zdaj pa se sliko in besedo preselimo v občino Žužemberk, natančneje na dvor, kjer so minuli mesec zaključili manjši, a pomemben projekt. Večnamenska dvorana je dobila požarne stopnice, kar pomeni, da bo objekt zdaj lahko sprejel več ljudi. Seveda bodo morali krajani na prvo prireditev zaradi trenutnih razmer še malce počakati. Večnamenska dvorana je že nekaj časa del kraja. Uporabljali so jo predvsem kulturni ustvarjalci, v njej so potekali tudi razni seminarji. Objekt stoji že več kot 10 let in ni bilo do danes uporabnega dovoljenja. Ne vem zakaj, ampak kot župan sem tudi temu takoj strmel in smo tudi v letošnjem letu postavili požarne stopnice in pa seveda vrata na novo. S tem se je precej povečala kapaciteta dvorane. Do zdaj je bilo možno v teh prostorih imeti samo približno do 40 ljudi, od zdaj naprej bo pa lahko ta dvorana sprejela skoraj 200 ljudi, to je pa za kraj, ne samo za Žužemberk, za dvor ogromnega pomena, ker take dvorane nimamo. Tako da bodo imela društva zdaj možnost, da pač zvaja svoje dejavnosti pred širšim občinstvom, kajti do zdaj so bila omejena z številom sedežev. Dvorano so tudi prepleskali, tako da je zdaj vse pripravljeno za kakšno večjo prireditev. Ko bodo razmere to spet dopuščale? Vem pa, da so, če lahko tako rečem, dvorjani že kar jejo in mislijo, kdaj bojo lahko prve prireditve v tem prostoru naredili. Jaz upam, da se ta COVID čim prej zajezi, oziroma da bomo lahko prve prireditve naredili v čim krajšem možnem času, ampak glede razmer bo treba še malo počakati. Vsekakor pa bo ob prvem druženju razpoloženje prebivalcev dvora preširno. Zaključujemo pa z ljudmi odprtih src. V Rotary klubu Novo mesto so leto zaradi znanih okoliščin odpovedali kar nekaj tradicionalnih dogodkov, a so se ob koncu leta vseeno odločili pripraviti spletno dražbo, katere izkupiček bodo seveda namenili v dobrodelne namene. Tokrat želijo z nakupom računalniške opreme olajšati šolanje nadaljavo dijakom iz socialno ogroženih družin. Licitirana športna rekvizita sta povsem turistična, in sicer podpisana majica doktorja Valentina Rosija ter podpisana rokavica slovitega Rendija Mamole. Obe nagradi nam je podaril športni novinar Gašper Jakomin. Prijave na licitacijo so že odprte. Sama licitacija se začne 14.12. ob 12. uri in se zaključi 18.12. prav tako ob 12. uri. Povezavo do licitacije najdete na našem Facebook profilu. Lepa gesta, sploh v teh turobnih časih, ko še sonce težko najde pot skozi sive oblake. Vse enkrat mine in tudi nam se vremena zjasnijo. Nasvidenje.